Ja, torej, mi smo zdaj ob dveh legendarnih fantih spramprotna na levi in na desni strani in malo nazaj sem slišal, da ste novo pesem izdali, ne? Imam to prav? Ja, kar dve smo zdaj posneli. Ena je bila meda že predvajena, ta druga pa ne vem, še nisem slišal po radiju. In kaj vidva danes počneta na 50-letnici gospoda Igorja Podpečana? Ja, proslovili bomo njegovo obletnico, a ne? 50 let. In kako dolgo mislite tu ostati? Do enih, dveh, treh zjutraj? Ja, ali pa do petih. Ker fanti z praprota ste znali, da ste veliki žoreri, ne? Da ba je ne grete domov, dokler se lučine prižgejo. To še vedno drži? Ja, malo manj, ampak drži pa še zmeraj. Boste kje zapela vidva danes tu? Seveda bo. To se pa zagre, da zapojimo našemu članu, tako rekoč fantu z praprota, našemu dragemu Igorju. Pa je to presenečenje za Igorja, ali on ve, da boste zapela, ali ne ve tega še? Ja, jaz mislim, da ve, saj rekel je, malo pa zapela, ne? Upam, da ve. Ja. Dobro, dame in gospodje, to sta bila legendarna fanta spraprota, ki boste z nami zagotovo še najmanj 100 let, to sem siguren, ne? Sem dobro rekel, ne? Ja, nikaj. V pesmih pa na CD-jih pa na takih nosilcih zvoka, ki zdržijo 100 let. Celo večnost.